V Mariboru imamo novo rusko trgovino. Preverili smo stanje, preverili smo kakovost in kvaliteto hrane in pijače, preverili smo tudi, če so se Rusi mogoče danes tukaj oglasili in pa če sta prišla Medvedja in pa Abramovič pogledat, kaj dogaja. Danes je tekma Rusija-Slovenija. Povejte nam, kje imate Ruse? Vse povsod po Mariboru si ogledujejo mariborske znamenitosti, so zelo navdušeni nad Mariborom, ker je res lepo mesto. Seveda so tudi nas obiskali, saj vidite, skoraj na pol prazna trgovina, zaradi tega, ker smo mi tako radodarni. In tako da so bili zelo presenečeni, ker so videli v Mariboru rusko trgovino, ja, in so kar veselo nakupovali. Edina ruska trgovina v Mariboru, ja. Česa so se najbolj razveselili, ko sem stopil v trgovino? Seveda, kot pravi Rusi, alkohola, ne, tudi naše prekajene ribe skušam, to, ne, to je naša specialiteta tudi, pa... Kaj pa, kakšni navijaški artikli? Povem po pravici, da tudi nismo se nekak na to pripravili, ne, oni so že prišli s svojimi atributi. Rekli ste, da so ena runda zjutraj že prišla, prihaja še zvečer druga runda. Kako potekajo vse te priprave? Glede na to, da jih je ogromno, bi jih najbolj preko 2000. Danes pričakujemo spet nove izdelke, ker smo se tudi tako zmenili, tako da upam, da bojo prišli do 9. ure zvečer, ne? Tako da bojo tudi navijači zadovoljni z ponudbo. Mi smo slišali, da imate eno zelo dobro pijačo brez alkoholno kvas. Ja, ja. Mamo, ja, zelo dobra pijača. To pri nas v Rusiji ponavadi poleti pijejo to, ko je zelo vroče, ker je taka osvežilna pijača.